Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2020 iz 149 tisoč preloženimi kilometri. Spuščni lonec, brez znakov kerozije, zadaj levo, premo zmed bližini količne stanje, prav tako na desni strani, premo zmed bližini količne ohranjeni. Rezervoar za gorivo, nepoškodovan, zaščita podvozja na levi in na desni strani, brez poškod, spredaj levo, roka manšeta, končnik in vzmet v odličnem stanju, prav tako na desni strani, roka manšeta, končnik in vzmet, odlično ohranjeni. Zaščita motorja, nepoškodovana, bjat spredaj, brez poškodovin, brez prask, platišče spredaj levo, v odličnem stanju, pneumatika letnik izdelave 2022, 4,4 mm profila, pravi na levi, nepoškodovan, platišče zadaj levo, brez prask, pneumatike letnik izdelave 2021, 5,6 mm profila, bjad zadaj, brez poškodovin, brez prask, vozilo je nameščeno tudi vlečno napravo, platišče zadaj desno, v odličnem stanju, brez prask, pneumatika letnik izdelave 2021, 5,2 mm profila, prag na desni, brez prask, platišče spredaj desno, brez prask in brez poškod, pneumatike letnik izdelave 2022, 4,6 mm profila.